Imate kaj za pusta hrusta? Poslušalci ste glasovali preko SMS-ov, kakšno masko se bova danes oblekla Ajda in Jure. Odločali ste se lahko med tremi različnimi maskami. Opcija A, kruh in mleko. Opcija B, kebab in medicinska sestra. In opcija C, ključ in ključavnica. No, za opcijo C se niste odločili, čeprav je pristala nevarno na drugem mestu. Jure, kako bi medva zgledala kot ključ in ključavnica? Sem dolg časa razmišljal, pa sem ugotovil, da niti ne raba kostuma. Mava vse pripomočke že na sebi, na telesu. Redo, sem pol bi najak dolovil, ne? V glavnem, odločili ste se, ne, da bova medva letos z Juretom našemljena v kebab in medicinsko sestro. Jure bo sestra, jaz sem pa kebab, ja, lej, nimaš kaj, ne? Sestrica. Ste pa tudi vi pridno pošiljali slikce vaših maškarc in naključno smo izžrebali 5 srečnežev, oziroma 3 srečneže, ki bodo dobili novo kratko majico Radija Krka. Srečni nagrajenci so postali Jerneja, Teja in Dejan. Že včeraj pa smo žrebali tudi 3, ki so prejeli škatlo krofov iz pekarne Pepe iz Škocjana. No, tako, danes pa imamo še 2 dodatni škatli. Če prijete v studio in se slikate z nami, lahko odnesete seboj kakšen krof ali pa 2. Ok, zdaj pa medva so pripravljena, oblečena sva, švicava že oba in to pošteno v teh kostumih najnih, ki so... Zdaj imamo eno nalogo, ne? Eno nalogo imamo. Nekaj nama še na obrazu manjka, sicer jaz si moram te lesi skozi popravljati. Bom ti jih popravila. Imam en čopek imam. Čopek imam sabo. Milo se mora zdaj nališpat. Tako je. Čas se imava točno za en komad. Okay. 3 minute 50. Tako, dozbo. Odlično. Več kot dovolj, da jaz tepno nališem. Ampak nališpat se morva nezavezenimi, zaprtimi očmi. Ja, valjda, drugače ne je bilo zanimivo, ne, brez veze. Ok. Smo pripravljeni? Smo. Akcija. Ja, sej zdaj le bova medva šla počas, ne? Mal na okrog. A po evrčke. Ja, lej, treba je zaslužiti, ne? Če imamo kaj za pusta hrusta, ne? Ja, za pusta hrusta. Kaj bova pa pela? A že imaš pesemca, jaz jo imam eno. Meni, da obstaja tradicionalna pustna. Pustna, absolutno. Dej ti začni, jaz ti bom nadaljeval. Od hiše do hiše, od vrat do vrat, salmonelo van damo in zraven kebab. Jej! V glavnem ne poznam, bo pride tudi nam pokašen krof brez salmonele tokrat. Obljubimo, da bo brez salmonele. Ust širokih ust na Radiu Krka.